Lepo pozdravljeni v webinarju Osnove vere in znanosti. Uspeli smo priti do 12. srečanja, v katerem bomo zaključili sklop o biologiji in govorili o temi, ki ste jo tisti, ki me poznate od prej, verjetno že slišali, saj mi je zelo zanimiva in čudovita. Rada govorim o tem. Naravna selekcija in altruizem. V prejšnjih delih smo že nekajkrat omenili naravno selekcijo. Pojasnili smo tehnično definicijo, po kateri je naravna selekcija samo razlika med razmnoževanjem določenega posameznika, ki jo povzročajo lastnosti, ki se prenašajo na potomce in tako povečajo ali zmanjšajo populacijo. Pojasnili smo, da čeprav so naravno selekcijo predlagali kot naravni mehanizem, ki je odgovoren za biološko raznolikost, v resnici nima moči, da bi povzročila pomembne spremembe v organizmih, niti s pomočjo mutacij. Danes bomo nadaljevali govor o naravni selekciji in se osredotočili na posledice, ki jih ima ta koncept na naše stališče do naravnega sveta. Ko govorimo o naravnem svetu, kaj vam pomeni pridevnik naravni? Ko govorimo o naravnem, običajno mislimo na nekaj iz narave in skoraj vedno to besedo povezujemo z nečim dobrim. Svetujejo nam, da uživamo naravno hrano, da živimo naravno in kolikor se da uporabljamo naravna zdravila za zdravstvene probleme. Ker je naravno dobro. Ali to vedno drži? Ali to velja tudi za naravno selekcijo? Ali je naravna selekcija dobra? Omenili smo že, da so ljudje, ki so tega mnenja. Na primer, Charles Darwin, knjigo o nastanku vrst, v kateri je glavna tema prav naravna selekcija, konča z besedami. V tem pogledu na življenje je veličina z več močmi, ki so bile prvotno vdihnjene v nekaj oblik ali v eno. In te se, medtem ko se ta planet vrti naprej po vnaprej določenem zakonu gravitacije, od tako preprostega začetka razvijajo v neskončne oblike, najlepše in najčudovitejše. Povedala sem že, da osebno ne verjamem, da je naravna selekcija odgovorna za razvoj lepih in čudovitih oblik življenja na Zemlji. Četudi bi bila, je ne bi štela za kaj dobrega, saj cilj ne opravičuje sredstev. In sredstvo naravne selekcije je daleč od dobrega. Naravna selekcija slovi po znanih besednih zvezah, kot so preživetje najmočnejšega, boj za obstoj in celo rdeča od krvi. To se nanaša na krvav boj z zobmi in kremplji. Naravno selekcijo se povezuje s tekmovalnostjo, pomanjkanjem hrane in uničenjem slabotnih. Naravna selekcija je razlog, da najmanjše, najslabotnejše ali najbolj bolne zebre v čredi končajo kot hrana. Naravna selekcija v akciji je lahko videti kakor ta prizor. Krut boj živali za ozemlje ali za nadzor nad samicami. V drugih primerih je boj bolj prefinjen in uporabi orodje, kakršna je lepota. Cilj pa je isti. Razmnoževati se bolj od drugih in na naslednji rod prenesti gene za vsako ceno. To je glavna misel knjige Richarda Dawkinsa Sebični gen. V tej knjigi opisuje svet, kjer vlada naravna selekcija in vsa bitja vodijo sebični vzgibi. Z enim samim ciljem – imeti več potomcev od drugih. Dawkins je argumentiranje dvignil na nov nivo in trdi, da niso sebični samo organizmi, rastline, živali, gobe, bakterije in ljudje, ampak tudi njihovi geni.
Ti krasni geni, o katerih smo govorili v prejšnjih srečanjih, naj ne bi bili nič drugega kot samo sebični deli DNK, katerih namen je zgolj čim večkratno kopiranje samih sebe. V ta namen naj bi izumili ljudi in druga bitja kot prenosnike ali mehanizme, ki kopirajo. Vse, kar smo, ne samo fizično, marveč tudi vedenje, vodi ta edini cilj: da geni naredijo čim več svojih kopij. Toda to ne more držati, saj v naravi najdemo nesebično vedenje. Mnoge vrste, ne samo ljudje, se vedejo tako, da to vedenje ni koristno samo posamezniku, ki se tako vede, ampak tudi drugim. To je altruizem. Oglejmo si nekaj primerov. To je floridska šoja. Ko mlada samica te vrste doseže spolno zrelost, ne zapusti družinskega gnezda, temveč ostane s starši in jim pomaga hraniti mladiče naslednjega legla. To se zdi povsem nesebično, saj namesto da bi odšla in osnovala lastno družino, se ta samica odreče lastnim mladičem in nekaj let skrbi za svoje brate in sestre. Naslednji znan primer je vampirski netopir. Kot pove ime, se hranijo s krvjo sesalcev. Njihova težava je, da porabijo toliko energije, da če 2 dni ne jedo, umrejo. Znanstveniki so odkrili nesebično vedenje v kolonijah teh netopirjev, in sicer delitev hrane. Če netopir ni našel hrane, s katero bi se nahranil, in se vrne v kolonijo s praznim želodcem, drugi netopirji, ki so imeli več sreče, z njim lahko podelijo nekaj hrane tako, da jo izbljuvajo v usta lačnega tovariša. Vem, da se ne sliši prijetno, a to se zgodi. Znanstveniki, ki so proučevali kolonije, so videli, da si ne pomagajo samo sorodniki, ampak tudi nesorodni netopirji. Očiten primer altruizma, kajne? Poglejmo, kako takšno vedenje pojasnjuje Richard Dawkins. Se spomnite, ko smo rekli, da je v Slepem urarju Dawkins trdil, da je načrt v naravi samo videz načrta, ki nas bega? V tej knjigi uporabi isti argument. Zanj nesebičnost v naravi ni resnična, ampak samo preoblečena sebičnost, ki je videti kot altruizem. Dawkins pojasnjuje primere ptic takole. V resnici samica, ki se odreče osnovanju lastne družine, tega ne počne iz nesebičnosti, ampak ker je končni rezultat tega, da pomaga bratom in sestram podoben temu, da ima lastne otroke, kajti ti bratje in sestre z njo delijo enake gene. Poleg tega neizkušena mlada samica tvega, ko ne zna pravilno skrbeti za svoje mladičke in lahko umrejo potem, ko je vanje vložila veliko truda. Torej so te samice dejansko sebične. Ne samo, da jim uspe množiti svoje gene, ampak se naučijo tudi biti dobre matere, ko se bodo končno odločile zapustiti gnezdo. Kaj pa netopirji, ki pomagajo drugim nesorodnim netopirjem? V tem primeru je razlaga ta, da med seboj sklepajo zavezništva, da se branijo za prihodnje čase. Netopir, ki je hranil tovariša, tega ne počne iz altruizma, ampak da si zagotovi preživetje za dan, ko sam ne bo našel hrane in bo v zameno zanj poskrbel tovariš. Richard Dawkins pravi, da prava nesebičnost ne obstaja niti pri ljudeh. Ko vidimo ljudi, ki svoj čas, denar in trud posvečajo za pomoč drugim ali celo dajo svoje življenje za druge, v resnici skrivajo sebične motive, kot je širjenje svojih idej v družbi, kar v tem primeru predstavlja kopije genov.
Mislim, da mora biti žalostno videti svet skozi takšne oči. Da okrog sebe vidiš zgolj boj, sebičnost ter ljudi, živali in rastline, ki se trudijo drug drugega poteptati. Na srečo nimamo vsi znanstveniki takega pogleda na svet, niti vsi evolucionistični znanstveniki. Gre za vprašanje pogleda na svet, tako v naravi kot v življenju in ljudeh, in celo v Svetem pismu mnogokrat najdemo, kar iščemo. Ko pa nekdo nosi očala naravne selekcije, je zelo verjetno, da povsod vidi sebičnost. Kot sem rekla, to ne drži za vso znanstveno skupnost. Obstajajo znanstveniki, ki imajo povsem drugačno stališče, in želim vam predstaviti dva. Prva je Suzanne Simard, ki je botaničarka. Čeprav botaniki običajno proučujejo rastlinsko kraljestvo, je Suzana predana proučevanju gliv in kako so povezane z rastlinami. Na kratko vam bom povedala o eni njenih raziskav. Če bi radi vedeli podrobnosti, priporočam TED predavanje, v katerem vse pojasni sama, naslov pa je, kako se drevesa pogovarjajo. Kot rečeno, Suzanne proučuje glive. Ko slišimo besedo glive, običajno pomislimo na gobe. A gobe so samo majhen del gliv. Gre za reproduktivni sistem, ki ga najdemo na zemeljski površini, kjer širi spore. Večino telesa gliv pa sestavljajo zelo dolga vlakna, ki se širijo pod zemljo. Vsa vlakna skupaj se imenujejo miceli. Ko je Suzanne Simard proučevala miceli gozdnih tal, je ugotovila, da so vlakna gliv povezana s koreninami dreves, kot vidite na sliki. Posvetilo se ji je, da morda drevesa uporabljajo ta vlakna podobno kot internet, da komunicirajo med seboj. Da bi preverila, ali njena hipoteza drži, je Suzanne opravila, kar počnemo znanstveniki. Pripravila je eksperiment. Na gozdnih tleh je vzgojila drevesa in ko so dovolj zrasla, jih je pokrila s plastično folijo, da bi vsakega ohranila neodvisnega od drugih in bi lahko nadzirala, kaj črpajo iz zraka. Pojasnili smo že, da rastline rastejo in jedo z uporabo vode, zraka in sončne energije. Ta proces imenujemo fotosinteza. Iz zraka črpajo ogljikov dioksid in uporabljajo ogljik, da izdelajo kompleksne organske molekule, iz katerih so rastline sestavljene. V tem eksperimentu je eno mladiko prekrila s temno tkanino, da ni imela dostopa do sončne svetlobe in ni mogla opravljati fotosinteze. Drugim rastlinam, ki so bile prekrite s prozorno folijo in so lahko opravljale fotosintezo, so vbrizgali poseben radioaktivno označen ogljikov dioksid, ki se ga je dalo zapaziti s števcem radioaktivnega sevanja. Vsaka sadika je prejela drugače označen ogljikov dioksid. Na tej fotografiji je to predstavljeno z rdečo in rumeno barvo. Po nekem času so vsem rastlinam, tudi tisti, ki je bila prekrita s črno tkanino, pobrali vzorce in jih analizirali. Rezultat je bil zelo vznemirljiv, saj je rastlina, ki je bila prekrita s črno tkanino, vsebovala radioaktiven ogljik. Ker so bile vse rastline nad zemljo izolirane ena od druge, je zaključek študije, da so rastline, ki so lahko opravljale fotosintezo, pošiljale hrano, organske molekule, pokriti rastlini s pomočjo vlaken gliv, ki so povezane s koreninami.
Lahko si predstavljamo izmenjavo sporočil v gozdnem internetu kot nekaj takega. Pokrita rastlina pošlje signal, da potrebuje pomoč. Ne vem, kaj se dogaja, ne vidim sonca in sem lačna. Druge rastline pa se odzovejo tako, da ji pošljejo sladkorje, ki jih je vsaka naredila z ogljikovim dioksidom, ki ga ima na voljo. Mar ni to osupljivo? Ne samo, da drevesa med seboj komunicirajo, ampak si med seboj tudi pomagajo. In nekaj dreves v eksperimentu sploh ni bilo iste vrste. Drugi raziskovalec, ki bi vam ga rada predstavila, je nizozemski etolog Frans de Waal. Proučuje živali, ki živijo v skupinah, še posebej primate. Napisal je več del, med njimi mi je najbolj všeč knjiga z naslovom Obdobje empatije. V tej knjigi avtor pojasnjuje, da v večini primerov za družabno življenje živali niso značilni nenehni boji, ampak prav nasprotno. Živali, ki živijo v skupini, med seboj sodelujejo in se izogibajo bojevanju in pogosto kažejo empatijo in celo nesebično vedenje. V tej knjigi je citat, ki mi je zelo zanimiv in ustreza skoraj vsem, kar smo danes povedali o pogledu na svet. Pravi: knjiga narave je kakor svetopismo. Vsak iz nje razbere, kar želi, od strpnosti do nestrpnosti in od nesebičnosti do pohlepa. Ne vem, ali je Frans de Waal vernik, zanesljivo pa je evolucionist, in vendar vidi živali z drugačnimi očmi kot Richard Dawkins. Veliko eksperimentov in opazovanj je opravil s šimpanzi. Šimpanzi so zelo inteligentne živali s konkretnim temperamentom. V njihovih skupinah zlahka pride do pretepov in spopadov. Zanimivo je, kaj se v takšnih trenutkih zgodi. Kadar je šimpanz vznemirjen, ga preostanek skupine ne spodbuja k boju, ampak bolj k rešitvi na miren način. Da bi šimpanz to dosegel, uporabi enake kretnje kakor ljudje. Poljubčke, objeme in včasih nekaj tako univerzalnega, kot je iztek roke v povabilo. Z vami bi podelila nekaj eksperimentov, ki so jih opravili de Waal in drugi raziskovalci, ko so proučevali družabno vedenje šimpanzov. V prvem poskusu so poskusili ugotoviti, ali so šimpanzi med seboj pripravljeni sodelovati za skupni cilj. Na ta dolgi pladenj, ki ga vidite, so postavili hrano. Raziskovalci so dodali dolgo vrv. Šimpanzi so nekaj takoj dojeli. Poglejmo to na posnetku. Spoznali so, da sami ne bodo mogli do hrane. Tako se je šimpanz odločil odpreti vrata tovarišu in skupaj sta sodelovala, da sta dosegla hrano. Kaj se zgodi, ko šimpanz potrebuje pomoč, pa ni drugega šimpanza? Poglejmo še en posnetek. V tem primeru je mlad šimpanz, ki ni preveč močen, spoznal, da je pod težkim kamnom skrita hrana.
Trudi se premakniti kamen. Ko je dojel, da tega sam ne zmore, se je ozrl in poiskal pomoč, ki je na razpolago. V našem primeru je bil to človek. Skupaj sta lahko premaknila kamen in dobila hrano. Zdaj nam je jasno, da šimpanzi sodelujejo med seboj in z drugimi vrstami, da pridejo do hrane. A to ni altruizem. Kaj pa se zgodi v nasprotnem primeru? Kaj, če človek potrebuje pomoč in ne v bližini šimpanz? Poglejmo. Eksperiment, ki ga boste videli, so prav tako opravili z mladimi otroki. Rezultat je enak. Otroci so imeli manj kakor 2 leti, raziskovalec je izpustil predmet in se pretvarjal, da ga ne more doseči. Poglejmo, kaj naredi šimpanz. Vidi, da je nekaj padlo in spontano gre to pobrati in odnese raziskovalcu. Vidite, kako to naredijo večkrat? Rezultat je vedno isti. Šimpanz pobere predmet in ga odnese osebi, ki ga je izpustila. Otroci so naredili enako. To je instinktivno. V prej omenjeni knjigi Obdobje empatije Frans de Waal pove naslednje o ljudeh in šimpanzih. Programirani smo, da se povezujemo. Zanimivo, da to reče evolucionist, da smo programirani. Vem, da tega ni tako mislil, a zame obstoj programa pomeni, da obstaja programer. Zadnji poskus, ki vam ga pokažem, je bolj zapleten. Načrtovan je bil, da ugotovijo, ali se šimpanzi zavestno odločijo pomagati drugim, če imajo priložnost, da to naredijo. 2 šimpanza so namestili v sosednji kletki, ločevala ju je ograja, da sta se lahko videla in slišala, nista pa se mogla dotikati. Eden je bil izučen, da raziskovalcu poda predmet v izmenjavo za hrano. Lahko se je odločal med 2 predmetoma različnih barv. Poglejmo. Če je šimpanz podal predmet rdeče barve, je bila to sebična odločitev. Kot bomo videli v prvem primeru. Če je podal predmet, je prejel hrano. A njegov tovariš je ni. Če pa je podal zelen predmet, je bila to prosocialna oziroma nesebična odločitev, saj sta v tem primeru hrano dobila oba šimpanza, torej on in njegov tovariš v sosednji kletki. Rezultati eksperimenta so predstavljeni v grafu, ki si ga bomo ogledali. Vodoravna črta pomeni 50%.
Če bi se šimpanzi odločali za rdeče ali zelene naključno, bi se morali rezultati gibati okoli rdeče črte. Ko pa pogledate, so rezultati v večini primerov nad to črto. Vsak stolpec pomeni drugačen del eksperimenta. Prvi je primer, kjer je bil šimpanz v sosednji kletki nedejaven. Kar veliko nad srednjo črto je. To pomeni, da je šimpanz izbiral zelen predmet. Želel je nahraniti soseda. Drugi stolpec predstavlja primer, ko je tovariš dojel, kaj se dogaja, in je pritegnil pozornost nase in prosil za hrano. So zelo inteligentni in so dojeli. Stolpec je tokrat še višji, saj je šimpanz spoznal, da oba dobita hrano. Tretji stolpec pa je primer, ko je bil tovariš agresiven. Vidimo, da je stolpec še nad rdečo črto, je pa nižji, saj je bil sosed napadalen in ga je ta, ki se je odločal na nek način, kaznoval. V vseh treh primerih je večina izbrala zeleni predmet. Zadnji stolpec je zelo pomemben, saj gre za kontrolno skupino. To so primeri, kjer v sosednji kletki ni tovariša in kažejo, da šimpanzi natanko vedo, kaj počnejo. Če ni tovariša, se večina odloča za rdečo barvo, saj vedo, da ni nikogar, ki bi ga morali nahraniti. Po mojem mnenju vsi eksperimenti in opazovanja o sodelovanju, empatiji in nesebičnosti v naravi dokazujejo, kakšen je bil svet na začetku in kako bi moralo biti. So pokazatelji prvotnega stvarstva, ki še ni bilo izbrisano niti po več tisočletjih greha. Če beremo Sveto pismo od začetka, spoznamo, da v prvih 2 poglavjih Geneze ni omembe naravne selekcije. Ni boja za hrano, ne za obstoj, ni roparic in ni smrti. Živali in ljudje se hranijo z rastlinami in rastline se hranijo z vodo, zrakom in soncem. Različni organizmi med seboj sodelujejo in si pomagajo na različne načine. Sveto pismo ne omenja fotosinteze, lahko pa domnevamo, da jo je Bog izumil in dal v rastline kot dihanje, ki ga je vgradil v živali in druge organizme. Dihanje in fotosinteza sta dopolnilna procesa, da lahko ostanke, to je plin, ki ga proizvedejo rastline, porabijo živali za dihanje in obratno. Rekli smo, da rastline hranijo živali, vendar pa je sistem načrtovan tako, da živali s prehranjevanjem pomagajo rastlinam, in sicer z razmnoževanjem in prenašanjem cvetnega prahu in semen. Lahko bi vam povedala še na stotine primerov simbioze v naravi. Pa poznam samo te, ki so se ohranili do današnjega dne. Prepričana sem, da jih je bilo v Edenskem vrtu še veliko več. To rada imenujem izvirni sistem, krog ljubezni, sodelovanja, nesebičnosti, kjer vsi organizmi skrbijo drug za drugega in vse deluje in nihče ne trpi. Če beremo naprej in pridemo do 3. poglavja, spoznamo trenutek, ko je nastopila naravna selekcija. Ko sta se Adam in Eva odločila jesti prepovedani sadež, sta se prav tako odločila prenehati biti odvisna od Boga in prevzeti skrb zase. Do tega trenutka je Bog skrbel za njune potrebe. Potem pa sta se odločila, da si ne zasluži njunega zaupanja in da jima skriva nekaj pomembnega. Odločila sta se za vsako ceno odkriti, kaj to je. V naslednjih vrsticah vidimo, kako ju je zajela naravna selekcija z vsem, kar spada k njej. Krog ljubezni in nesebičnosti je bil prekinjen ter spremenjen v načelo reši se, kdor se more. Pojavili so se nezaupanje, strah in krivda.
Zato sta se skrila, se zagovarjala, se medsebojno obtoževala in napadla celo Boga. Ni moja krivda, ženska, ki si mi jo dal, je kriva. Nisem kriva jaz, ampak kača, ki si jo ustvaril. Pojavila se je sebičnost in kmalu se je razširila še na preostalo naravo. Živali so postale sebične in so se začele žreti med seboj. Rastline so poganjale trnje, da bi se obranile, nekatere so postale celo mesojedke. Po nekaj rodovih je bila zemlja tako polna nasilja, da jo je Bog moral uničiti in začeti znova. V tem novem začetku je bila naravna selekcija že navzoča in je še vedno danes. Kristjani radi iščemo dokaze o Božji ljubezni v naravi, moramo pa priznati, da je veliko tudi tekmovanja in sebičnosti. Kakšno naj bi bilo naše stališče do te realnosti? Naj bi se prilagodili in sprejeli, da ima naravna selekcija izrazito vlogo v našem svetu in da moramo za preživetje igrati z njenimi kartami? Nekateri celo menijo, da je naravno selekcijo izumil Bog in da je v končni fazi to celo dobra stvar. Toda Biblija te ideje ne podpira. Ko je Jezus na svet prišel osebno in nam pokazal, kakšen je Bog in kaj pričakuje od nas, je imel stališče, ki je v celoti proti naravni selekciji. Ob mnogih priložnostih je podal posebna navodila, ki so v nasprotju z naravno selekcijo. Recimo, ljubite svoje sovražnike. Blagoslavljajte te, ki vas preklinjajo. Molite za te, ki vas preganjajo. Nastavite drugo lice. Če vas želi kdo izkoristiti, mu dajte še več, kot prosi. To je tako težko. Ni nam prirojeno. In zdi se, da tudi nima smisla. A Jezus tega ni potrdil samo z besedami. Vse svoje življenje je deloval v nasprotju z naravno selekcijo. Ko so ga vojaki prijeli sredi noči, je Peter, ki je zelo za naravno selekcijo, izvlekel svoj meč in odsekal uho enemu od vojakov. Jezus ga je pokaral, kajti to ni njegov način delovanja. Jezus zdravi in odpušča. Jezus se poniža in zdrži najhujše trpljenje in celo smrt kot ujetnik svojih sovražnikov. V svojih rokah je imel vso moč, da bi to spremenil. V takšnega Boga verjamemo, verujemo. V Boga slabotnih, bolnih, otrok, revnih, nemočnih. Boga vseh neprilagojenih, ki bi jih naravna selekcija izbrisala. In zato si ne predstavljam, da bi uporabil naravno selekcijo, bojevanje in smrt, da bi kaj ustvaril ali dosegel svoje cilje. Vem, da se nekateri ne strinjate z menoj, saj ste mi pisali in to povedali. V redu. Nekateri menite, da ropanje in smrt v živalskem svetu za Božji značaj nista sporna. Sama pa se kot strokovnjakinja za živalsko vedenje ne morem strinjati s to idejo. Imela sem prednost delati s šimpanzi in zagotavljam vam, da imajo te živali zelo bogato čustveno življenje in da zelo trpijo. Prepričana sem, da to poznate tudi vi, ki imate pse in mačke. Zastavila bom vprašanje, ki je verjetno že med zastavljenimi ali pa vsaj mislih koga od vas. Ali obstaja evolucijska razlaga za nesebičnost? Da, obstaja. Dejansko obstaja celo področje biologije, sociobiologija, ki se trudi pojasniti socialno vedenje organizmov, tudi nesebično vedenje, z materialističnega stališča. Razlaga je podobna tisti od Richarda Dawkinsa, sodelovanje lahko pomeni prednost. Morda ne toliko za posameznika kot za skupino. Skupine, ki se ves čas bojujejo, delujejo slabše od tistih, ki sodelujejo. Zato je naravna selekcija bolj naklonjena skupinam, ki sodelujejo. Več informacij o teh teorijah bom podala v dodatni snovi.
Tam so navedene zanimive ideje, a tudi težave. Osebno se mi zdi svetopisemsko poročilo bolj skladno. Bog je ustvaril dober svet, brez trpljenja in smrti, brez naravne selekcije. Vse to se je pojavilo kasneje zaradi človeške neposlušnosti in vse stvarstvo zdaj plačuje za to. Še vedno pa v naravi najdemo veliko dokazov o tem, kako je bilo sprva. Najbolje od vsega pa je, da nam Sveto pismo zagotavlja, da prekletstvo naravne selekcije ne bo trajalo večno. Bog pripravlja povrnitev v prvotni načrt. Vemo, da na novi zemlji ne bo naravne selekcije. Roparice in plen bodo spet živeli v miru in končno bomo za večno uživali resnično naravno naravo. To, ki jo je Bog za nas načrtoval že na začetku. Kajti to, kar je z Božjega stališča dejansko naravno, so empatija, ljubezen in nesebičnost, ki jih je Bog vprogramiral v naše gene in možgane. In to tako dobro, da celo znanstveniki, evolucionisti priznavajo ta program, če tudi ne priznavajo programerja. Vemo, kdo je naš stvarnik in kakšen je. In mislim, da je upanje, da ga bomo kmalu spet videli in se družili z njim v resnično naravni naravi, v vsem njenem blišču. Krasen način, kako končamo naš sklop predavanj o biologiji. Naslednjič začnemo zadnji sklop predavanj, temelji vere in znanosti z naslovom Geologija in potop.